vsako leto znova poskusim počastiti žensko. V bistvu se gre za neko slavje ženske in v bistvu je sama ženska inspiracija vsako leto. Sicer vedno izhajam iz narave, iz naravnih elementov. Letos je to nek hrošč oziroma metulj, neka žival, barvita žival. In v bistvu narava vedno vpliva na mene, ampak vedno iščem pa tudi neko predstavitev ženske. Recimo kontrasti, ki se dogajajo v nas, ne? Neka ta moč, istočasno neka senzualnost, nežnost. Tako da v bistvu vso to lepoto poskušam upeljati v ta en izdelek, ki je unikaten seveda, ampak nekako predstavlja vse nas.